capisco, boh. Quella è lei. Bravo, bravo! Se si slušmalo, bi gremo. Zdaj lahko malo žiga. A žiga tudi laufa? V roku dveh minut. Ja. A? A res? Ja, sem nekaj, kako ima funta. Ja, on ga držil v roki. Bravo, bravo. Ja, proda sem dobro. To je sem. To je bil že lani svet. Zdaj gremo. Prav, da daj njemu muskarite. Samo za to bi te prite. To je zakaj harske. Tako. Zdaj sem prebovedal, da je žiga tako. Jutro. Bom piskala, ne? Bomo. Ja, na vijal. Ja. Sam je tvega žigca. Ja. To je prva žena. Ja, se Tomaš je pa ravno kar šel, ko sva kle klepetala zdaj. Ja. Bravo, Nina. Сейчас, зачем? Ну да.